Excuse the lighting, ampak pozabila sem narediti intro za tale vlog. Basically, to je že tako od maja in zdaj smo že like julija. Ampak anyway, šla sem na DOKOMI. Prvič sem bila tam, prvič sem bila v Nemciji in prvič sem bila v Düsseldorfu. Everything was first, okay? But I had a great time, tako da, you know, stay tuned and enjoy the vlog. Po 12 urah in ne vem koliko smo prispeli, guys. We did it. Like to. Wow. Skoraj sem se ubila ene 5krat vmes, but you know. We did it, guys. Guys, to je naš hotel or whatever. Kuhna. Wow. Tukaj so vhodna vrata. Look at their crib. Yo. Yo. Okay. To je WC, ok, nič posebnega, pač peč, toilet. In to je najno. Wow. Itak sem jaz. The view. Yes. Ker imam prehlad, je moj trebuh mal bogi, ampak najdla sem to WC with herb butter. It's really fucking good. Hell yeah. It is morning, day 1. Trenutno umiram. Can you tell I have a cold? Probably. Anyway, day 1. Danes bom jinx, ampak tako like a chill one. Nočem še maltretirati moje oči z lečami, tako da danes bom imela očala gor, pa bom bila jinx. In pol jutr pa pojutrišnjem basically torture, so yeah. Makeup. Tako ful je basic, ne vem, nisem ideal. You know, today we're taking it chill. Pa jutr though, we go all out. Yep. Iščemo parking. Tjale gremo nekam, I don't know, but bitch, there's so much happening. Dejansko smo mogli iti na avtobus, da pridemo do tega venua ali whatever. That's crazy. Je tole. Lej. Ti si Janor. What? Sick. Honestly, to je toliko veliko, da bi jaz lahko cel dan to snemala in po moje še vedno ne bi bilo dost, ker to je res noro, noro. Wow. Lej ga tipo, cel fucking auto. Amazing. Guys, there's a whole ass fashion show, bro. What do you mean? Noro. Mind you, to je 10. Lej, to je celo mesto, sam za nas. Kaj si ti prizadet mal? Lej ga, tam je 17! What the fuck? Stay here. Look! Oh my god! Veliko, da smo šli čez, like, niti ne pol. Tako čez dvojino. Kaj je manj? Tretjino. Ok. Šli smo čez tretjino. Predala sem se nad lasuljo, ker me že vse boli. Oh my god. Tam lahko spoznaš pač cosplayerje, pa to pretty cool.
Guys, glih, ker sem spoznala tako mojega favorite cosplayerja, ampak sem bila tako full nervous, tako da sem samo vzela print in mi ga je signal in pa sem spizdila, tako da jutri, it's a new day, da grem probat še enkrat. Zdaj sem v največjem 18+ eri ever, končno. By the way, to je v 18+ erija, lahko se prijaviš, da pač pulaš, ne, in pa lahko tale cut out tukaj odneseš dam, and his dick is out, bro. Lej to, kjere fucking štikle. Oh my god. Day 2. I just woke up. He's getting ready. Dance to be bunny version. Am I going to die? Yes. But will I look good? Maybe. Fit check, y'all. Dancing my bunny. I will die on heat stroke. Quite literally. What's the fucking... To je tako hujš ko prvi dan. Like, to fucking korona. Jesus. Oh my god. Tam se nekaj dogaja, sam tako ne vem kaj. Also ja, svoj supermarket imajo, which is crazy. Klej so tako sam avti. Cela hala namenjena sam za avte je pač noro. Look at that one, it's pink. Oh. Damn. Sick. They have me on a car. Oh my god. To je ta black stage, ki je basically like the biggest stage na tem konu. That's so crazy. Jaz sem tako impressed z vsem. Moji fave cosplayerji so tukaj. Him, I love him, ampak zdaj grem prvo k njima in pa grem še unmo tam dol. Oh, like, I'm gonna get fan service from him. Oh my god. Guys look so good together. We're gonna make this best video. Got it. I found a Viking stand. Oh my gosh. Look at these. Oh. I mean, hello. Holy shit. 6, 7. Tako, en TikTok sem posnela na hitro, ko smo tam od zunaj pač sedeli. And I almost just flashed the whole con. Zato, ker mi je padel ta fucking strap od tega. A ne, mislim nisem, ampak je bilo blizu. Ali pri njih smo dobili discount, zato, ker smo rolali net 20 tam. In sem si jaz vzela eno to grlico, pa ene te. Zapisnica tole je oranžna. Oh my god, amazing. Jaz obožujem njih, pa tako, mislim, da so iz Danish people or something. Amazing. I love their stand. Tipom, nas preganjajo tukaj vsakih 5 minut, pač nikjer ne moreš biti. Like, dude, koga fucking motimo? Telam, bro, rejđamo. Tam je bila lukna, like, meterska, pri koših. Who fucking cares? The fuck? Danes je day fucking 3 in grem as Raphael from Love in Deep Space. Paul's on a stop, mom. Oh my god. Okay, yeah, that's about it that's happening today. I am so dead. Fit check day 3, because I gave up on contacts because I cannot even. Gina catcher, but yeah. Day 3, motherfuckers. Nah, man, to je noro. Jaz se počutim kuna goveda, ko jih usmerjajo za klanje. Moj natural territory, zdaj grem jaz igrat Moskva. I'm about to beat these bitches up. Ok, izbrala sem vse svoje 3 favorite cosplayers, ki sem jih hotela spoznati. And I did that and it's insane. Ne morem verjeti, da obstajajo, to je meni toliko nenormalno. Zdaj pa tako iščem vice, pa ga fucking ne najdem. Ob 2 sem pa jaz. Moja.
Weltmeister in Gymnastik aus Slowenien und macht aber heute Hip-Hop für uns. Hier ist Nummer 6, Luna! Experience, ne? Zdaj sem glih imela photoshoot in zdaj pa hodim okrog Artistelija, ker honestly ne vem, kam naj se dam za teh pol ure, ki smo še kle. Tako da, yeah, I'm just walking around. We are now leaving. Tega konc, oh my god. Ok, odkar sem kle, se mi je tako prehlad že, mi je že zginil. Prišla sem tako dead, now I am good. But you have so many other options for that direct Zbudila sem se 15 minut nazaj in zdaj gremo domov. I am so dead. I can barely function. Jaz boh ne vem, kje sem. Basically, ga bom zdaj sam knockoutala v avtu, probably. Hello, kaj je moj glas? Hello? Okay. Also, fit check za nazaj domov, kar je literally just me sitting in a car, but like... Excuse the shitty lighting, ampak tako na tleh smo trenutno. Samo zato, da naredim quick haul. There was this one girl, ki mi je bila full cool in je imela full nice cosplays pa to. And I ended up following her on Instagram. No, zato ker sem jo fucking followala, mi je ženska dala her little sticker. She's sexy as fuck. Like, in pol imam še te njene stickers. I don't know, gunner material, but listen, yes, you know. To so bili tako the best fucking finds of my life. Prvo, you know, he signed it. To je tako moja najljubša slika od njega, ki jo imel online. In vem, da je bila tako moja background photo na telefonu for like a long time. And now he signed it. He signed it for me. And I will cherish it with my whole heart. So yes, thank you. I love you. Him. Tako, ful se ne vidi, ampak he signed it too. Anyway. Yeah. To je ta slika, ki smo jo pol vzela in pač he signed it for me. And it literally says for Luna. A ja, pa pol sem se slikala, sem se še z njem, tako da he signed that one too. Bitch, look. Oh my god. Pa pol tista tretji, z njem sem se tudi slikala, ampak imam samo na telefonu to. Tako da sadly ne moram pokazati, razen če nekako pogruntam, kako ustaviti sliko tukaj noter. Cool. Anyway, ja. In pol mi je še signil to. Yes, Stadion again. Hotela sem Kaja, ampak je ni imel v tej verziji.
Tako da sem pa vzela starjona and he signed it for me as well. Tako da sem od vseh treh mojih najljubših cosplayerjev dobila fucking autogram. And basically that's the best gift I could ever ask for. Like the rest, it doesn't really matter at that point, you know. Fuck the rest. Best money I ever spent, mind you. Never mind. Basically bom tako pokazala. Caleb. And then, bam. Raphael. I got two of my husbands right here. Look at this. What I'm talking about. Pač to je bilo to. Ja, pač bila sem na DOKOMiju, lahko bi kupila še več, ampak ne. Ampak honestly, man, I'm not lying, ko vam rečem, da jaz sem bila toliko fucking overwhelmed, ker mi smo samo tako hodili, and there was just no end. In at some point I just gave up in sem bila no. Tako da sem si kupila samo to in basically dobila te 3 autograms that I really freaking wanted. Tako da jaz bi rekla pač achievement. It was achieved what I wanted to achieve. In to je basically to za ta vlog. Se vidimo v naslednjem vlogu, tako da I hope you enjoyed this one. Luna out.